sodišče v Hongkongu je na podlagi zakona o nacionalni varnosti, ki je bil po množičnih prodemokratičnih protestih sprejet leta 2020, spoznalo za krive 14 aktivistov, ki so se na sojenju znašli zaradi obtožb ob subverziji. Omenjenim posameznikom skupaj še 31 osebami, ki so priznale krivdo, grozi doživljenjska zaporna kazen. Dva nekdanja okrožna svetnika sta bila medtem spoznana za nedolžna, vendar so hongkonške oblasti naznanile, da se bodo na odločitev sodišča pritožile. Na ta dan smo čakali več kot 3 leta. Žalostna sem, ker je toliko ljudi že tako dolgo zaprtih. Večina obtoženih je za zapahi že od leta 2021. Oblasti namreč trdijo, da so z organizacijo neuradnih volitev želeli spodkopati državno oblast in vodjo mesta prisiliti, da upošteva zahteve, ki so jih leta 2019 postavili prodemokratični protestniki. Njihovi zagovorniki medtem sporočajo, da ne gre za pravno, temveč za politično vprašanje, ter da hongkonška zakonodaja omogoča tovrstne manevre. Zelo sem žalostna. Njihov edini cilj je bila demokracija, prava demokracija. Gre za največje tovrstno sojenje od sprejetja zakona o nacionalni varnosti. Proces proti 47 posameznikom je potekal brez porote. Sodniki pa so bili izbrani seznama pravnikov, ki so ga sestavili oblasti. Pred končno odločitvijo sodišča je več aktivistov skušalo organizirati manjši protest, a je bilo več oseb kasneje pridržanih. Včasih smo lahko protestirali pred sodiščem, zdaj so nas premaknili sem. Od zgradbe smo vedno bolj oddaljeni. Morala bom kričati, dokler ne bom hripava in utrujena. Toda tudi to morda ne bo dovolj. Obsodba aktivistov je medtem razburila tudi Avstralijo in Združeno kraljestvo. Slednje opozarja, da gre za erozijo pomena politične opozicije v Hongkongu. Avstralske oblasti pa so izrazili zaskrbljenost zaradi avstralskega državljana, ki je bil med tistimi, ki jih je sodišče spoznalo za krive.